Ja, dober večer. Če dovolite, če se nastopu, da recimo začnemo s tem prijetnim dogodkom. Prav lepo vse pozdravljam, ljubitelje kulture in kulture. In pred nami je zelo zanimivo predavanje o plemiški rodbini Lazarini. Mogoče je kdo si že ogledal kakšno knjigo, ki je bila zlasti zadnja publikacija, ki je bila izdana. Sicer pa o celotni zgodovini, celotni rodbini bo spregovoril dr. Franc Lazarini, umetnostni zgodovinar, Franci, pravzaprav bolj natančno, ker je njegov oče bil Franc, in umetnostni zgodovinar, tudi predavatelj Univerze v Mariboru, na inštitutu Franca Steleta tudi pomaga. Težišče njegovega dela so predstavlja arhitektura, zlasti 19. in začetek 20. stoletja. In najboljš, kar pravzaprav lahko upišemo preko njegovih nekaterih publikacij. Recimo, napisal je Župninska cerkev v Smledniku in njen arhitekt Karel Resner. Potem oprema in poslikava Župninske cerkve svetega Urha v Smledniku. Potem cekvena arhitektura v Mariborsko-Lavantinski škofiji, druga polovica 19. in 20. stoletja. Potem cerkev srca Jezusega v Drežnici nad Kobaridom in njeno mesto v slovenski arhitekturi poznega historizma. Prav zanimiva je tudi njegov prispevk poznohistorična cerkvena arhitektura in oprema na slovenskem Štajerskem v luči dveh sinod Lavantanske škofije leta 1900 in 1911. Potem še, na primer, redovi in sakralna umetnost na slovenskem v drugi polovici 19. in začetku 20. stoletja. Jaz mislim, da njegova dela v njem govorijo vse. In za en tak uvod v to predavanje, bi rekel za en ogrevanje, mogoče, dve besedi o najbolj taki zanimivi listini, ki se je ohranila v veliki zapuščini družine Lazarini. Ne. Zlasti ta listina se meni zdi posebej zanimiva, ker je prvič je redka, ne, drugič je kvalitetno ohranjena, tretjič pa nam sama po sebi tudi veliko pove. To je sicer grb, ki se je večkrat ponavlja, in na tem slajdu je pa samo delček te listine, s katero je cesarica Marija Terezija poplemenitila rodbino. Leta 1771. In v slovenskem prevodu to piše takole: ko smo mi milostno uvideli, zaznali in opazili, da so naši ljubi zvesti Ludvik, Ignac, Franc, Anton in Jakob Lazarini dobrega in starega plemenitega izvora, katerih predniki so služili, bodi si kot civili ali so zelo koristili na dvojvodske avstrijski hiši v vojaških službah, bili že nekdaj člani kranjskih deželnih stanov. Tudi njihov pokojni oče Adam Daniel, plemeniti Lazarini, se je večkrat izkazal pri upravljanju dežele v raznih komisijah, zlasti pa v času kuge, tudi razne nesreče je pretrpel zaradi svoje službe. Prav tako so se tudi prosilci sami že izkazali v službi cesarstva skladno z dobrimi lastnosti, ki jih posedujejo in so jih bili pripravljeni uporabiti. V tej njihovi prizadevnosti služiti domovini so tudi ustrajali do smrti, kar so umeli, hoteli in želeli. In potem to je prepis sicer, ampak fragmentalno, cela listina je dolga 4 strani, in potem se mi zdi tale najbolj glaven del, ki govori o temu, in se nadaljuje takole: zato smo mi z dobro premišljenim pogumom, dobrim nasvetom in pravim vedenjem sklenili vam, Ludvik, Ignac, Franc, Anton in Jakob von Lazarini, podeliti našo cesarsko, kraljevsko in nadvojvodsko milost in vas in vse vaše potomce, moškega in ženskega spola, dvigniti v stan, stopno, čast, Freiherren von, in boste tako milostno povzdignjeni in spoštovani in obenem izenačeni, pripojeni,
pridruženi ostalemu rimsko-nemškemu višjemu plemstvu, tudi našemu dedno-kraljevskemu in deželnemu plemstvu. O tem, kako in kdaj se je Rodbina na Zrini pojavila na slovenskem. In ta listina je v nemškem jeziku, ne? Ampak mogoče so Lazarini že na samo začetku govorili še številne druge jezike. Dr. Franci Lazarini, lepo vabljeni. Ja, hvala lepa za tole res prijazno predstavitev. Lep pozdrav vsem skupaj. Jaz sem izredno vesel, da ste se v tako velikem številu odeležili tega, kot je rekel gospod Vernik, prijetnega večera. Jaz res upam, da bo prijeten. Ko imam te predstavitve, ne, moram vedno od začetka povedati, predstavljam delo, ki ni moje. Knjiga Zgodovine Rodbine Lazarini je delo mojega pokojnega očeta, profesor dr. Franca Lazarinija, ki ga verjetno večinoma poznate kot znanega kemika, kdo se ga verjetno tudi spomne iz njegove vloge, ki jo je imel v šolski politiki v drugi polovici 80-ih let. Njegov velik hobi pa je bilo raziskovanje prednikov in on je v bistvu od konca srednje šole dalje po arhivih pa s dopisovanjem s sorodniki in še na cel kup drugih načinov zbiral podatke o svojih prednikih in na našo veliko srečo mu je moja mama, ki je danes tudi tukaj, ob neki priliki rekla, da zdaj naj pa to zapiše, ker če ne, se bo to pozablo. In hvala Bogu se je tega res lotil in med letoma 1981 in 1986 napisal obširen štiri zvezke dolg rokopis Zgodovina Rodbine Lazarini s podnaslovom Kronika, dokumenti, genealogija, komentarji, zgodbe. No, mnogo let kasneje pa pravzaprav smo se skozi zavedali problema tega rokopisa, da je izredno težko čitljiv. In prišlo je pač do ideje, mama je sama rekla, bo stvar pretipkala, ker zahtevno delo je bilo. Ko smo pa ta tekst prebrali, smo pa skupaj kot družina prišli do sklepa, da to pa kaže izdat. Zato smo imeli več razlogov. Eden od njih je bil tudi ta, da vse pogosteje nas je kdo kontaktiral s kakšnimi podatki v Lazarini, tako da pač ne more dobiti, da ga kaj zanima. In smo rekli, pa dejmo to knjigo ponuditi bralcem. Predvsem nas je pa fasciniralo, kako zelo berljivo je ta tekst napisan. V četu se pač videlo, da je pisal šolske učbenike in je imel zelo en tak način pisanja, približevanja, tudi tako nezanimive stvari, kot je kemija, če se zdaj jaz malo norca delam, ker mi kemija ni šla v šoli, ker pač nisem teh genov podedoval po njemu, jih je znal pač približati na en primeren način in to se tudi v tej knjigi vidi. Da ne bom predolg o sami knjigi, mimo grede knjiga bo, oziroma je danes tukaj na voljo, se jo da kupiti zadaj pri izhodu. Knjiga je šla pri založbi Didakta konec lanskega leta in sicer je to kronika Lazarinijev od leta 1620, ko se je rodil prvi Lazarini, ki pride na Kranjsko, o tem bom še v predavanju kaj povedal, pa do konca druge svetovne vojne. V zaključnem poglavju pa je potem v nekaj stavkih podana tudi usoda družine potem v povojnem času. Knjiga je torej sestavljena kot kronika in pa potem ima vsako večje poglavje povzetke, ki nekako recimo bralcu, ki ga ne zanimajo toliko detajli, prevodi arhivskih verov, še zmeraj dobite po teh povzetkih zelo dober pogled v družinsko zgodovino. Dodani so rodovniki, ki jih je naša mama naredila, v katerih so res vsi Lazarini, ne samo te omenjene v knjigi, ampak vsi po vseh petih vejah. In pa dodana je množica slikovnega gradiva in sicer gre za do zdaj neobjavljene fotografije in pa fotografije arhivskih verov, ki so se kljub vsem ugodnim in manj ugodnim časom ohranile pri naši družini, torej so v bistvu v tej knjigi prvič sploh publicirane. Toliko bi jaz nakratko o knjigi, mogoče še to, izjemno smo veseli, da odkar je knjiga izšla, dobivamo tudi že nove podatke, tudi že kakšne dopolnitve, že nekaj tega je bilo, tako da smo zmeraj dobrodošli, če kdo še kakšno stvar ve, še kakšen podatek, ki je izkopljen, nas lahko seveda kadarkoli kontaktira, tudi jaz bom eno ali dve novi zadevi že v tem predavanju mimo grede omenil. Zdaj pa bi kar začeli za današnjo temo, malo sem razmišljal, kakšen naslov naj dam, pa sem rekel, ker je 4. september, pa dajmo 400 letja rodbine Lazarini, ker tako nekako lepo oriše celotno zgodbo.
Naša zgodba se v bistvu začne s Franceskom Lazarinijem, sinom beneškega zlatarja, rodil se je leta 1620, ki je imel, kateri oče mu je v bistvu dal en pomemben dar. Dal mu je možnost šolanja. In sicer se je Francesco šolal na univerzi v Padovi in že leta 1639, komaj 19-leten, doktoriral iz kanonskega in civilnega prava. To, kar gledate na zaslonu, je prepis njegove doktorske listine iz 19. stoletja. In iz te doktorske listine bi jaz prebral en pasus, tako tudi zelo ilustrativno, kako so takrat te dokumenti izgledali, in sicer komisija razlaga, kaj so ga spraševali, cel v bistvu protokol je opisan, potem pa pravijo. Pri tem se je ob reševanju vprašanj, argumentov v vseh točkah in v vsakršni preizkušnji obnašal tako izvrstno, modro, čutno, odlično ter učiteljsko in na doktorski način in pri tem pokazal tolikšno moč spomina in drugih lastnosti, ki se navadno prikazujejo v najbolj dovršenem doktorju obojnega prava, da pričakovanja, ki ga je pri nas vzbudil veliko, ni samo dopolnil, ampak daleč prekosil. Torej, takšna lepa pohvala. Po doktoratu si je moral mladi Francesco seveda najti službo in pot ga je zanesla na Kranjsko, prišel je za upravnika na posestvo, na gospostvo Orehek v bližini Postojne, ki je bilo v lasti Rudbine Haller von Hallerstein in vdova Andreasa Hallerja von Hallersteina, Elena Fini, pač rojena Fini, ga je vzela v službo. Kasneje pa sta se poročila in to je nekako začetek Lazarinjev na Kranjskem. Francesco ni bil plemenit, kar je v bistvu za tiste čase dokaj nenavadna poroka, da se je ena plemkina poročila z neplemičem. Je pa moral uporabiti praktično vso svoje pravniško znanje, ampak potem pa več v knjigi, ne bom tukaj detaljno razlagal, da so sploh zadeve okoli posesti lahko nekako speljali. Elena je od svojega brata dobila dve posestvi, Gotnik in pa Jablanico v bližini Ilirske Bistrice današnje. In tukaj se začne recimo življenje Lazarinjev na Kranjskem. Francesco sin Vincenzo, tukaj, kot je že prej gospod omenil, so se uporabljali še različni jeziki, nekako prve tri generacije še uporabljajo italijanščino, kot lahko po pismih video, kasneje pa družina postane čisto avstrijska in se uporablja nemščina, poleg seveda slovenščine, ki so jo obvladali vsaj kasnejše generacije, pa francoščine kot neke vrste lingua franca v tistem času. Vincenzo je bil leta 1687 sprejet v kranjske deželne stanove. Tukaj je prepis listine, original je žal zgorel, no je pa pripis še iz 18. stoletja. Kaj so bili deželni stanovi, sicer je verjetno večina tukaj jasno, ampak mogoče ena zelo poenostavljena definicija, ki jo jaz rad uporabljam, gre za plemiški parlament in vlado hkrati, ki je imel eno pomembno nalogo, da je odobraval davke, izredne davke in na tak način so lahko tudi izsiljevali potem cesarja ob določenih situacijah. V tej listini se rodbina Lazarini prvič omenja kot plemenita. Zaprej ne vemo, kako je bilo. Tukaj oče navaja različne teze različnih avtorjev in potem tudi svojo na koncu. No, od leta 1687 pa vemo, da je družina bila plemenita in sicer seveda s to najnižjo stopno s tem fon. Tudi o tem še nekaj kasneje. Hkrati se na tej listini prvič pojavi tudi Lazarinjev grb, ki pa je pravzaprav barvno obrnen grb rodbine Fini. In sicer je šlo za čisto pogosto v heraldiki menjavo metal barva. Rodbina Fini, pač ko je bil Elenin brat sprejet med beneške patricije, je se odpovedal plemstvu svetega rimsko-nemškega cesarstva in je pač ta grb opustil in očitno so ga potem na tak način prevzeli. Še en pomemben dokument bom tukaj pokazal in še en pomemben dogodek bom omenil in sicer spet gremo eno generacijo naprej. Vincencova sinova, Franc Peter in Adam Daniel, sta si leta 1719 razdelila posest in v bistvu je starejši brat mlajšemu Adamu Danielu omogočil, da je začel svoje življenje, v bistvu za zelo lepo gesto, mu je enega od obeh posesti, to je bilo gotniško posestvo, prepustil in tukaj rodbina razpade na dve veji. Seveda se pa potem še cepi in to je
nekako bi rekli schema linij ali vej rodbine Lazarini, torej te osnovni, jablaniška in gotniška. Jablaniška se kasneje v 19. stoletju razdeli na linijo Lazarini Batjala, kot je pravi oče, ki je prebivala v Labinu, v Istri. Ko so se povezali družinsko z znano labinsko rodbino Batjala, so si tudi spremenili priimek, imeli izboljšavo grba in pa dali so si tisti drugi z notri. Kajti ena posebnost je tudi ta pri nas, da imamo samo en z. Kajti beneški dialekt ni podvajal črk, to so naredili šele pri poenotenju pravopisa italijanskega v 19. stoletju, ker smo pa mi predtem prišli sem, smo ohranili samo enega. In samo ta familija, ki je bila pa bolj tako italijansko usmerjena, si je dala ta drugi z. In pa potem ta jablaniška linija, tudi Lazarini jablanic preberemo pri nekaterih genealogih. Medtem, ko je druga ta jablaniška linija izumrla leta 1914, na samem začetku prve svetovne vojne je zadnji moški predstavnik padel na vzhodni fronti v Galiciji, pa linija Lazarini Batjala je izumrla v moški veji že, sta pa še dve stari gospe živi, že obe krepko čez 90 živita v Padovi. In potem gotniška linija, ki je v 18. stoletju razpadla na tri, recimo temu podveje. Smledniško linijo, o kateri bomo danes nekaj več spregovorili, Čušperško in pa linijo Gotnik-Pöls, ki je izumrla že v naslednji generaciji, torej sredi 19. stoletja, medtem ko prvi dve še obstajata in to sploh ta druga Čušperška je v bistvu še vedno izjemno razvejana, ogromno potomcev je bilo, zmeraj je bilo ogromno otrok pri njih, živi pa ta druga veja, njeni predstavniki živijo od leta 1942 v Avstriji. Knjiga, mogoče še toliko samo omenim, v njej je poudarek na smledniški liniji, so pa seveda tudi vse ostale obdelane. Potem pa smo pri tistem dokumentu, ki je danes že bil omenjen, prej smo v bistvu videli ene vrste overjeni prepis, če bi današnje termine uporabili, to pa je zdaj original te plemiške diplome, s katero je cesarica Marija Terezija leta 1771 gotniški veji Lazarinijo podelila baronski naslov. Jablaniška ga je že dobila leto dni pred tem. Res izjemno lep dokument, tukaj sem par strani dal na tole projekcijo, to je pač zunanjščina z pečatom in pa ta prva stran, še nekaj strani teksta, zadnja stran s cesaricinim podpisom in pa grb, ki je tudi v tej diplomi obrazložen in ki je bil s povišenem v baronski stan tudi nekoliko izboljšan, kot so tedaj rekli. So nam te časi že malo oddaljeni in pa predvsem, kar dosti krat v kakšnem časopisu preberemo kakšne hude neumnosti v zvezi s plemiškimi titulami, bom jaz tukaj le naredil en ekskurs in samo v parih stavkih povedal par osnovnih zadev v zvezi s plemiškimi titulami, dedovanjem, tako upam, da ne bom preveč znanih stvari govoril. Plemiški naslov podeli cesar. Cesar ga lahko tudi odzame. Za kakšne hude prekrške. Imamo tudi iz območja slovenskega nacionalnega ozemlja, oziroma iz Trsta, en primer, ko je za umor bil nekemu plemiču odvzet plemiški naslov. Drugače pa je seveda to hierarhija, je več stopen. In sicer najnižje je tako imenovano netitulirano plemstvo, te, ki imajo fon pred priimkom, zdaj govorim seveda za svetorimsko-nemško cesarstvo. Potem vitez, baron, grof, vojvoda, nadvojvoda, kralj in cesar. Seveda se teh stopenj ni dalo preskakovati, šlo je postopoma, zato si moral imeti neke zasluge, plačal si seveda tudi določeno takso, ki ni bila majhna, in ob povišanju si dobil seveda dokument in to je ta dokument, plemiška diploma. Plemiški naslov se deduje, deduje se po moški liniji, tako nekako kot priimek, recimo še nekaj generacij nazaj, zdaj nekako ni več moderno, da bi žensko od moža priimek prevzemale. In sicer to v praksi pomeni, če se plemič poroči z neplemkinjo, tudi ona postane plemenita, obratno pa ne gre. Če se pa plemkina z neplemičem poroči, pa izgubi plemiški naslov. Še dve zadevi moramo v tej zvezi omeniti. In sicer plemstvo poplemeniteno do leta 1806, ko razpade, oziroma ko pač cesar Franc II. Odloži krono svetega rimsko-nemškega cesarstva, imenujemo staro plemstvo. Potem je novo plemstvo, razlika pa je v tem, da je tekom 19. stoletja
Država našla en fin ver zaslužka, s tem, da je precej zmanjšala pogoje, ki jih je nekdo rabil, da je dosegel vsaj tisto najnižjo plemiško stopno in na račun tega pobirala denar, torej način, kako polniti državno blagajno. Zato je bilo teh poplemenitev bistveno več. Morda je vam poznana, sta vam poznani dve knjigi, Marijana Rugaleta in pa Mihe Preinfalka, Blagoslovljeni in prekleti, kjer se ukvarjata prav s tem novim plemstvom, s temi novimi družinami poplemenitenimi v 19. in 20. stoletju. Med tema dvema skupinama staro plemstvo, novo plemstvo, torej staro plemstvo je bilo posebej, je bilo dokaj rezervirano do njih v večini primerov. Znan je recimo primer Franca Konrada von Hötzendorfa, znanega torej šefa generalštaba Avstro-Ogrske med prvo svetovno vojno, ki je celo na koncu do Vojvode prišel, ampak on se je, vsaj kolikor je meni znano, zmeraj trudil priditi v te staroplemiške kroge, ampak kot predstavnik nekega novega plemstva mu to nikoli ni čisto uspelo. Torej ta ločnica je vedno obstajala in te ljudje so zelo dobro vedeli, kdo pripada kateri od obeh skupin. Je pa po drugi strani se pa zato tudi njihova usoda razlikuje, kajti novo plemstvo se je po razpadu Avstro-Ogrske veliko hitreje asimiliralo in se je nekako, so nekako kar zginili zavesti, da so te družine tudi bile plemenite. Recimo, če naštejem, Samase, ti znani zvonolivari so bili poplemeniteni, pa Šukle, Fran Šukle, deželni glavar Kranjske in pa še nekaj takih imen, torej to so bili vsi predstavniki novega plemstva. Medtem ko staro plemstvo se je veliko teže adaptiralo na novo situacijo in zato tudi večinoma potem med ali po drugi svetovni vojni doživelo usodo, kakršno je doživelo. Še tole okoli tega, kaj je pa zdaj s titulami danes, bi razložil. Z propadom Avstro-Ogrske se nehajo plemiške titule uporabljati v pravnem prometu, formalnem vidiku. Seveda te titule niso bile odzete, ker ni bilo več cesarja in jo lahko samo cesar odzame, pač to ni šlo, ampak v nekako dokumentih se to naj ne bi uporabljalo, tudi seveda po nekih neformalnih razgovorih pa je to ostalo, ker so bile to neke navade še odprej podedovane. Recimo v Avstriji je še danes izredno kaznivo, da bi ti v nekem pravnem dokumentu uporabil plemiško titulo. Torej, to je tudi ena takšna zadeva, ki recimo, ki jo jaz zmeraj poudarim. Ne. Mi se vsi, potem vsi hitro spomnejo na zmaga Jelinčiča plemenitega, ampak pravim, to je pa že druga zgodba. Seveda se bote pa vprašali, kaj pa so lazarini takšnega naredili, da jih je cesarica 1771 povišala v baronski naslov. Tukaj v plemiški diplomi je izpostavila predvsem dva razloga. Prvi je ta, da sta dva sinova na isti dan padla za cesarja v eni od vojen proti Prusiji. In drugi, meni še nekoliko bolj zanimiv, je, da je pokojni mož od prosilke, Katarine von Lazarini, rojene grofice Lichtenberg, na lastne stroške dal zapreti del meje med tedanjo Kranjsko in Hrvaško, s čimer je preprečil širjenje kuge na Kranjsko. In očitno se je to zdelo potem cesarici pa za dosti velik razlog, da je družino seveda ob plačilu taks povišala v baronski naslov. Malo bomo preskočili, pa bomo šli na konec 18. stoletja, ko pride do te znane cepitve na tri veje znotraj gotniške veje. In sicer, žal, nimamo ohranjenega kakšnega portreta oče tega človeka, ki ga tukaj le vidimo, očeto je bilo ime Ignac, je imel eno malo travmatično izkušnjo iz, recimo, ne samo v bistvu že zrelega življenja. Njegova mati Katarina je zelo dolgo živela in zelo dolgo je posestvo držala v svojih rokah, čeprav je bil oče že pokojen in mu ga nekako ni hotela predati. Žal ni ohranjenih kakih pisem, da bi vedeli, v kakšnih odnosih sta bila. No, ampak ko je pa po njeni smrti prevzel gospostvo Gotnik, pa se je odločil, da ne bo naredil iste napake in je zato svojemu najstarejšemu sinu, ki ga vidite tukaj, Francu Ksaverju Ignacu, že zelo hitro predal gospodstvo Gotnik s tem in mu s tem omogočil poroko. Kasneje je drugemu sinu, Ludviku Dizmasu, omogočil nakup posestva Čušprk na Dolenjskem, s čemer nastane Čušprška veja. No, ampak ni bil samo njegov denar tisti, tukaj je treba omeniti tudi Ignacovega brata,
Georga Ludvika, tudi od njega žal nimamo kakšnega portreta, ki je ena od najbolj interesantnih osebnosti v naši družinski zgodovini. Bil je duhovnik, kanonik, dekan v Krškem, takrat je sicer sedež v Leskovcu pri Krškem, in je zapustil zelo zanimivo oporoko, ker precej denarja si je nabral tekom življenja in je v tej oporoki sta meni dva člena izredno zanimiva. V enem določa, da deponira neko večjo vsoto denarja, iz katere naj se plačuje zdravnik za kmečko prebivalstvo. Tako zdravnik kot zdravila. Kajti, kot napiše v oporoki, ni hujše stvari, kot je, da si bolan, pa še reven zraven. V bistvu je on že konec 18. stoletja, umrl je 1795, omogočil brezplačno zdravstveno službo. In še to je dodal, človek je bil zelo previden, je dodal, v primeru, da bi kdo videl tega zdravnika, da kakšen denar od koga vzame, ne mu doma zgubi službo in se poišče novega. Druga določba pa je zanimiva za samo družino in sicer, kar je ostalo tega denarja, je zapustil dvema nečakoma, temu Francu Ksaverju Ignacu in njegovemu mlajšemu bratu Ludviku Dizmasu in spet dodal eno zanimivo klauzulo zraven. Vsak dobi polovico. Če med njima pride do spora, bo tisti od obeh bratov, ki je začel spor, nemudoma izključen iz dedovanja in bo drugi brat dobil vse. Torej, en zelo enostaven pa krasen sistem, kako rešiti medbratovske spore. Franc Ksaver Ignac torej prevzame gospodstvo Gotnik, vendar na začetku nima sreče. Leta 1794 je v dvorec potaknen požar, dvorec popolnoma zgori in sicer je tukaj šlo zelo verjetno za rivalstvo za družino Adamičev iz Reke in pač s tem povezanih nekih sporov, tako da je bil ta požar potaknen. On se je potem odločil, da se izseli iz teh krajev. Eno je bilo zagotovo to rivalstvo za Adamiče, drugo pa tudi, da je želel biti bliže Ljubljani, prestolnici Kranjske. Zato, tukaj pa pride do enega res nenavadnega dela, proda gospodstvo nazaj očetu, ki mu ga je nekaj let prej podaril. Torej, prodal je Gotnik nazaj očetu. Oče pa je ta Gotnik podaril zopet tretjemu sinu. In s tem je nastala ta tretja linija Gotnik-Pöls, ker so se potem kasneje preselili na Pöls na Štajerskem. Franc Ksaver Ignac potem kupil gospodstvo Smlednik. In sicer to gospodstvo je bilo pa grozljivo zadolženo, kajti tedani lastnik, Franc Jožef Baron Smledniški, ki je sicer res da zaslužen za to baročno povečavo dvorca, za bogate poslikave, za bogato knjižnico, ki je žal ni več, ker je po vojni dobila noge, je pa po drugi strani se zapletel v vrsto sporov, tako s podložniki, kot tudi to, da je pobiral dajatev za iztrebljanje volkov, ki že vsaj 100 let ni bilo več v Smledniku. Bil je izredno krut tudi do podložnikov, menda jih je precej pretepal in zato so se pritožili na dvoru. Cesar Jožef II. Je zaradi tega in pa predvsem zato, ker je posledstvo na boben spravil modal, če uporabimo spet današnji termine, ne vrste začasno upravo nad dvorec. In ker on v določenem številu let teh dolgov ni bil sposoben poplačati, je pač bil prisiljen zadevo prodati in takrat jo je kupil Franc Ksaver Ignac, baron Lazarini in s tem se začne smledniška veja rodbine Lazarini, ki prepadamo tudi mi. Franc Ksaver Ignac je bil izredno sposoben, kar se tiče nakupovanja posesti, kar se tiče prometa s posesti, izredno, ravno nasprotje v bistvu Franca Jožefa Barona Smledniškega, on je pa v nekaj letih izgradil eno ogromno bazo. In sicer tukaj imamo na posnetku torej matični dvorec, dvorec Smlednik, spodaj pa grad Podsreda na Štajerskem, ki ga je podedoval po svojem stricu. Prav tako je Franc Ksaver Ignac kupil hišo v samem centru Ljubljane, na Gosposki ulici, ki, kot se jaz včasih malo šalim, je bila njihov vikend v Ljubljani, pa še nekaj drugih manjših posesti, recimo, če omenim Rocen pod Šmarno goro, to je tam, kjer je zdaj policijska šola.
Torej, tisto je tudi bilo Lazarinjevo. Poleg tega je dosegel še nekaj drugih stvari, med drugim je dosegel naziv cesarsko-kraljevega komornika. To je zopet en častni naziv, za katerega si moral dokazati, da si toliko in toliko generacij nazaj plemenit, po obeh vejah, po materi in po očetu, torej da imaš 16 plemenitih prednikov. In to se je dedovalo, dokler se ni prekinilo neko poroko z neplemkinjo v naši družini. To mu je prineslo eno dolžnost pomembno in eno pravico. Dolžnost, da nastani cesarja. Če bi ta prišel, recimo, usmlednik bi mu moral nuditi prenočišče in pravico, da je imel dostop do cesarja kadarkoli. Seveda, kot smo rekli, se je poročil in sicer z Marijo baronico Jurič iz starega hrvaškega plemstva. Imela pa nista največje sreče. Prvorojenec Hannibal Ignac, ki ga vidite na tele simpatični sliki, slika je danes v Narodni galeriji, je umrl star 2 leti. Na desni strani pa potem drugorojeni sin Franc Ksaver Felix, ki je nadaljeval potem družino, torej o njemu bomo še kasneje malo več slišali. Potem pa je Marija, ali Mimi, kot se je ljubkovalno rekli, kot se vidi iz pisem, zaradi škrlatinke umrla. To je pač bil za njega velik šok. Potem, da ni bilo že zadost hudo, so prišli še Francozi in se je on umaknil na Štajersko, ker Francozov ni bilo, na Podsredo. So pa ohranjena pisma za oskrbnikom smledniškega gospodstva, kjer piše ta oskrbnik, kako so ljudje žleht ratali, kako pravijo, da Francozom pa že ne bojo nič plačevali, Avstrijcem pa šele, ko nazaj pridejo, kako se jih pač ni dalo, kako so pač izkoriščali zmedo, ki je nastala. No, ampak ko se je situacija uredila, se je pa Franc Ksaver Ignac ponovno poročil z Matildo grofico Štirk in z njo imel kar nekaj otrok. Nekateri so tudi kot otroci umrli, ampak odrasli so pa tele, ki jih bomo pa zdaj na fotografijah pokazali. Treba je mogoče še to mimo grede omeniti, ko je Franc je bil precej starejši od Matilde in ko je umrl, je ona zelo verjetno od žalosti šla, mislim, da 2 leti za njim in zato v bistvu potem sin njegov, Franc Ksaver Felix, skrbel za te otroke in v bistvu bil tista očetovska figura. Zdaj pa, da si pogledamo fotografije teh ljudi, pa bom malo kasneje povedal, zakaj se bom tukaj spuščal vse. Torej, najstarejši Guido, ki je kasneje živel na Dunaju, na desni strani Karl Kajetan, tukaj v oblačilu nemškega viteškega reda, bil je komendator nemškega viteškega reda, Aleksander, Vincenc, Kristina in najmlajša Matilda, ki se je tudi poročila z v družino Ursini Blagaj, medtem ko te, ki sem jih naštel vmes, se niso poročili in so si leta 1870, mogoče že malo prej, leta 1870 so že postavili vilo belo na Bledu. To je, tukaj se pa torej naša družina sreča z Bledom. To je vila, ki jo danes poznamo pod imenom Vila Beli dvor, teda je prvotno bila Vila Bela ali pa tudi Bella, najdemo zapisano, in ki je seveda, kot zagotovo veste, last gospoda Škrabca. Ta vila je, žal ne vemo njenega arhitekta, je pa po arhitekturi zelo spominja na Samasovo vilo, to je tista, ki je v Ljubljani nad tunelom zgoraj, če poznate. Ta vila je ostala v lasti Lazarinjev do leta 1890, ko je zadnji od teh bratov oziroma sester umrl, to je bila Kristina in očitno je potem, ne ve se točno kakšen, kaj natančno je bilo, ampak leta 1890 je potem kot lastnik napisan Johan Weitzer iz Dunaja. Zanimivo pa je, da kljub temu, da so živeli na Bledu, pa so hoteli biti pokopani v Smledniku, na desni strani je fotografija njihovega groba iz smledniškega pokopališča, niso pa bili pokopani v družinski grobnici Lazarinjev, ki jo bomo kasneje še videli na fotografiji, ampak v posebnem grobu zraven. V Smledniku pa je tedaj gospodaril njihov polbrat, kar nekaj starejši od njih, Franc Ksaver Felix, imel je pravno izobrazbo in v bistvu je, vsaj kar se tiče teh družinskih zadev, se mu je ponovila očetova zgodba. Najprej se je poročil z Elizabet, grofico Schmidburg, spomembne tudi družine tukaj na Kranjskem. Vidite, da so Lazarinji zelo, zelo dobro obvladali poročanje po različnih družinah in v bistvu na tak način zelo hitro lezli po družbeni lestvici.
Franz Xaver Felix je torej s to Schmidburgovo se poročil. Imela sta hčerko Evelino, ampak tudi Elizabeth je zelo hitro umrla. Ohranjeno je v bistvu precej ganljivo pismo njegove pol sestre Kristine v francoščini pisano, ki mu piše v bistvu sožalje iz neke šole, ko je bila, mu pač piše. No, potem pa se je poročil z Ano Marijo, grofico Brandis. Brandisi so pa ena zelo interesantna družina, po osnovi Tirolci. Še danes ima, rodbina obstaja in ima še danes v lasti grad Brandis na južnem Tirolskem. Nekaj časa pa so prebivali v 18. in pa prvi polovici 19. stoletja tudi na Štajerskem. Med njihova posestva na Štajerskem sodi Mariborski mestni grad, pa Betnava, ki so jo kasneje podarili Levantinski škofiji. Če bi vedeli, kaj se bi pol zgodili, verjetno ne bi. Pa Slivnica, pa recimo Gromperk. Poleg tega so imeli različne funkcije na samem cesarskem dvoru, recimo Anin oče je bil nekaj časa tajni svetnik cesarja Ferdinanda I. Pa še za eno stvar so pomembni, bili so izredno pobožni in od Ane sestra, Jožefa, kasneje, ko je vstopila v red, pa je bila sestra Leopoldina, je zaslužna za to, da so usmiljenke iz Francije prišle v Avstrijo. Torej, usmiljenke red, ki je potem imel bolnišnično oskrbo praktično do druge svetovne vojne po bolnicah. Torej, ona je pripeljala usmiljenke sem in tudi pač potem preko tega tudi lazariste kot pač sorodni moški red. O tem je tudi v Avstriji kar nekaj študij bilo napisanih. No, tudi Ana Marija ni bila nič manj dejavna kot njeni bratje, sestre, očetje in podobni. Bila je ena najbolj markantnih žensk v rodbini Lazarini. Imamo veliko srečo, ker je gospa, kot oče duhovito napiše v knjigi, nekaj ur na dan očitno samo pisala. Ohranjeni so dnevniki, ohranjena so pisma in tako lahko v bistvu že ogromno o njeni dejavnosti, o njenem življenju izvemo. Mimo grede, mislim, da 3-krat ali 4-krat je bila za časa življenja v Rimu, skočijo, torej v bistvu precej dolgotrajna pot v tistih časih. Pa tudi, kar se tiče nekih naročil umetnostnih in podobnih, ni zaostajala za svojimi sorodniki. Tole, kar gledate na posnetkih, spustil sem podnapis, sem šele zdaj opazil, je župnijska cerkev svetega Urha v Smledniku, že prej gospod Vernik povedal, da sem tudi sam o njej pisal. Ta cerkev je bila postavljena na mesto starejše, ki je postala premajhna, med letoma 1847 in 1849, in sicer je polovico sredstev za zidavo prispevala rodbina Lazarini in pa kasneje še nakupila nekatere slike v notranjščini te cerkve. Zanimivo pa je, da je to cerkev naredil Karl Rösner, ki je vodilni dunajski arhitekt sredine 19. stoletja za sakralno gradno. In to je edino njegovo delo pri nas, v današnji Sloveniji, prišel pa je sem prav preko Ane Brandis. Ona je kot mlada živela na Dunaju, je prijateljevala z znanim slikarjem, profesorjem na akademiji Leopoldom Kupelvizerjem, ki je tudi naslikal sliko na glavnem oltarju v Smledniku, in preko Kupelvizerja je vzpostavila stik z Rösnerjem, da je potem naredil načrte, ki sicer, kar se tiče zunanjščine, so bili potem v malo bolj skromni varianti izvedeni, notranjščina pa je res bogata. Na posnetku gledate eno fotografijo Ane Brandis, ki sedi tukale, z njenimi otroci, manjka in pa z hčerko iz moževega prvega zakona, Evelino. Manjka pa najstarejša hči Anina, prav tako Ana, ki je bila usmiljenka, torej podobno kot teta in je relativno hitro, relativno mlada umrla, ker je stregla bolnikom s tifusom in se je nalezla tifusa in je pač od tega umrla. Zakaj kažem to fotografijo? Odločil sem se, da nakratko predstavim usodo vsakega izmed otrok na sliki, kot eno ilustracijo, da vidimo, kako je neka plemiška družina sredi 19. stoletja, kakšne usode so imeli te ljudje, da tudi malo probamo razbiti te stereotipe, kako so samo pili in jedli in uživali in nič delali. Torej, omenili smo že najstarejšo, ki je ni. Tukaj je Evelina, torej
moževa hči iz prvega zakona, ki se ni nikoli poročila, vstopila pa je v eno od teh ustanov za neporočene plemkine. Je pa bila z mačeho sprva ne, ker jo je babica ščuvala proti mačehi, ampak kasneje sta se pa zelo navezali druga na drugo. Gospod z brado je Heinrich, najstarejši sin, ki je kasneje prevzel posestvo, o njem bomo še potem kakšno besedo povedali. Zraven njega v uniformi pa je Kuno, bil je oficer in je po tem že, ko se je upokojil, v Gradcu postavil vilo, vilo Lazarini, še danes stoji, danes je v nej neka, mislim, da nepremičninska agencija, če se ne motim, torej tudi je tak lep primer arhitekture 70-ih let 19. stoletja. Pri Kuno mogoče zgolj kot omemba imel je dva sinova in eden od njih, prav tako Kuno je na stara leta se preselil, to, kaj smo pa že v času med obema vojnama, preselil v Nikaragvo, kjer je imel visoko funkcijo pri železnicah in je še po drugi svetovni vojni ohranil pisne stike s svojimi sorodniki v Smledniku, konkretno sestro mojega pradeda, in ji pošiljal pakete iz Nikaragve. Seveda pa se človek niti slučajno ni znal predstavljati, kakšno pomankanje je bilo po vojni tukaj in je večinoma popolnoma neuporabne zadeve pošiljal. Ampak gesta je pa lepa. Je pa pošiljal pisanske znamke za mojega očeta. Moj oče je bil 12 let star, ko je on umrl in mu je pošiljal znamke iz raznih južnoameriških držav. Album imamo še danes spravljen. Pius, ki je morda najbolj zanimiv od vseh, oziroma ima najbolj tako razgibano usodo, tukaj še marsikaj bi se dalo o njemu še pogruntati, je pa res bi verjetno lahko kar o njemu kakšno fino študijo napisali. Pius je bil izredno nadarjen kot umetnik, tukaj na levi strani ena od njegovih risb. Pravzaprav so vsi Anini otroci risali. Povabila je me iz Dunaja nekega slikarja, ki jih je učil, ampak bil se edini res kazal nek talent. Te slike, te risbe so tudi danes v Narodni galeriji. Na desni strani pa njegov portret v uniformi papeškega vojščaka v času prvega vatikanskega koncila, to je bilo med letoma 1869 in 70, je bil v Rimu, v papeški straži. In doživel je tudi napad Piemonta na Rim, bil je zaprt, potem se je po dolgih ovinkih vrnil domov, popolnoma zanemarjen, Ana napiše v dnevniku, da je izgledal kot ubogi italijanski delavec. Kasneje pa je bil državni uradnik, še predtem pa je precej potoval. Bil je celo v Indiji. In je iz Indije prinesel določene take okrasne predmete, razne vazice in podobno. In pa zraven dvorca Smlednike se zasadil eksotičen rastlinjak, ki bo menda zelo lep, ampak so ga pač zelo hitro po drugi svetovni vojni uničili, ker so men rekli, da te džungle pa ne bojo gledali. V zrelih letih, po letu 1878, ko Avstro-Ogrska okupira Bosno in Hercegovino, je bil Pius okrožni glavar v Banja Luki, in je še s tremi drugimi uradniki plačal poslikavo fresk v Sarajevski katedrali. Torej tudi nekako sledil zgledu staršev in to je eno od teh novih podatkov, ki jih v knjigi ne boste najdli, na katere smo bili opozorjeni že potem, ko je knjiga izšla. Potem je po starosti sledila gospodična tukele, Filomena. Podobno kot njena polsestra se tudi ona ni nikoli poročila, tudi ni vstopila v kakšen red, bila je prav, živela je na Dunaju v eni od teh ustanov za neporočene plemkinje. Je pa zanimiva zato, ker je od vseh Lazarinjev živela najdlje časa, ker jih pač imamo mi podatkov in sicer 96 let je dočakala, zgolj kot ilustracijo, rodila se je v letu Prešernove smrti, umrla je v letu, ko se končala druga svetovna vojna. Torej en tak velik časovni razpon. Na desni strani je ena fotografija na stara leta, ves čas je namreč ohranjala stike s Smlednikom in tukaj tudi eno od njenih poznih obiskov v Smledniku, to je verjetno fotografirano tik pred drugo svetovno vojno, mogoče že celo med. Potem pa sta tukaj še dva, o katerih vemo malo manj. Gabriel, ki je prav tako kot brat Kuno šel v vojsko, vendar ne v Kopensko, ampak v Mornarico in je bil eden od poveljnikov v kadetnici v Puli. In pa najmlajša, tukajle, Marija Matilda, ki je pa šla v samostan in je kasneje postala prednica samostana srca Jezusovega Sacré-Cœur v Gradcu. Franz Xaver Felix je v bistvu relativno hitro umrl, kajti imel je eno negativno lastnost, ki jo imamo Lazarini iz Manovred,
Na zadnje sem jo danes demonstriral, in sicer to je Nagla jeza. In sicer se je ob eni priliki tako razburil, da je reveža zadel infarkt in je umrl. Razočaral ga je nek podrejeni, nekdo, ki mu je zaupal, pač tako po pripovedovanju in pač od samega razburjanja je umrl. In po njegovi smrti je soproga Ana dala postaviti tole družinsko grobnico, grobno kapelo, snemanje iz križa na Smleškem pokopališču. In sicer pač s to kapelo je še ena zadeva povezana. Za to novo pokopališče, kajti staro je bilo na območju cerkve, potem pa, ker je nova cerkva toliko večja od stare, so Lazarini brezplačno dali zemljišče. In zato se je tedaj župnija obvezala, da bo kot nadomestilo vsako leto, 2. novembra, torej na dan vernih duš, brezplačno maša v tej grobnici. In ta tradicija te maše 2. novembra je ostala do današnjih dni in je še danes precejšen dogodek v vasi, torej tudi vsa povojna leta. Žal pa se je prekinila tradicija brezplačnosti, kajti prejšnji župnik v 90-ih letih, ki so mu domačini ljubkovalno rekli numizmatik, ker je rad zbiral denar, se je pač odločil, da bo začel to računati. In od takrat naprej pač stvar ni več brezplačna, torej vse se spreminja. Po očetovi smrti je posestvo prevzel najstarejši sin Heinrich. Tukaj ga vidimo, kako ponosno sedi s svojimi otroci na tej družinski fotografiji. Bil je dokaj mlad, dokaj neizkušen, seveda mu je mama precej pomagala, žal pa je prevzel posestvo še ob eni, oziroma že nekoliko kasneje, ampak posledice so se še čutile še ene zadeve, ki je precej udarila plemstvo, to je bila zemljiška odveza. Ko so kmetje pač lahko dobili, oziroma kupili, odškodnine dobili zemljo, to se je pri smleškem gospodstvu zelo poznalo. In v bistvu so zaradi tega nastali dolgovi, s katerimi se je Heinrich v bistvu otepal vse svoje življenje. Ko je bil Heinrich zadosti star, da bi si moral poiskati nevesto, tako kot predniki v kakšni nobel družini, se je pa zgodila ena nerodnost, bi lahko rekli. Ena od sovaric na gradu je pač rodila otroka njegovega. To seveda za tiste čase ni nič nenavadnega. Bolj nenavadno pa je, da je bil toliko pošten, da se je z njo poročil. In to je pač prva poroka z neplemkinjo v naši rodbini, to je gospa, ki sedi zraven, Katarina Hočevar. Razumela sta se menda odlično in imela sta, kaj le vidite, 6 otrok. Mimo grede zgolj kot zanimivost, nedavno mi je dr. Damjan Prelovšek pokazal Plečnikovo pismo, oziroma pismo Plečnikovega brata Andreja Plečniku, kjer piše, kako je kot mlad bil domači učitelj 2 od teh fantov na tej fotografiji. Tukaj še nekaj takih simpatičnih fotografij Heinricha. Pa še tukaj imam eno, ko so soprogo Šahirata in pa spodaj malo bolj daljni sorodniki Lazarinijev pred dvorcem. Heinricha bi tukaj izpostavil zaradi 3 zadev. Prva, za katero smo definitivno ostali tisti, ki nas družinska zgodovina zanima zelo hvaležni, je ta, da je dal urediti arhiv gospodstva Smlednik. Najel, plačal je pravnega zgodovinarja Vladimirja Levca, da mu je ta arhiv uredil in Levec je na podlagi tega arhiva in tega njegovega dela v Smledniku leta 1898 izdal tudi prvo knjižico, prvo monografijo, prvotno so bili članki, potem so to združili kot en poseben zvezek o dvorcu in posesti Smlednik, torej v nemščini pisana publikacija Schloss und Herrschaft Flödnik in Oberkrajn. Druga zadeva je, da je Heinrich vzpostavil pošto na območju Smlednika. V stavbi poleg dvorca je pač vzpostavil pošto in tam notri je bila pošta še v letih po 2. svetovni vojni. Tretja, ki je pa meni najbolj zanimiva, pa je, da se je zauzemal, da bi kamniško železnico, ki so jo tedaj gradili, ne speljali na Ljubljano, torej recimo mimo Domžal na Ljubljano, ampak mimo Vodic, Smlednika na Kranj. S čemer bi pa v bistvu zelo pomagal razvoju tem kraju. Če primerjamo, kakšno v bistvu mehna vasica so bile Domžale in kaj je potem naredila železnica, ali pa poznamo ogromno primerov, torej v bistvu eno zelo daljnovidno razmišljanje
pri katerem pa ni uspel. Zakaj se je pa lahko za to zanimal njegov daljni sorodnik iz druge veje, je bil eden glavnih pri gradni kamniške železnice, Oskar Lazarini. Zato pač je tudi skušal na to vplivati, žal pa neuspešno. Heinrich je imel še eno srečo v življenju. Umrl je 1914, tik pred začetkom prve svetovne vojne. Tako da mu je bila prišparana vsa nova situacija, ki je nastopila z vojno in po njej. In tedaj bi moral prevzeti posestvo njegov najstarejši sin, Franc, ki ga vidite tukaj na fotografiji, soprogo, moj praded. Vendar pa se je Franc posestvu odpovedal. Franc je bil pravnik, diplomiral je v Innsbrucku, bil je potem državni uradnik, sprva v Krškem, pa potem v Kamniku, pa potem nekaj časa v Ljubljani. Vendar ta njegova odločitev niti ni tako nenavadna, če malo natančneje pomislimo. Prvič, državni uradnik v Avstro-Ogrski je bila ena najlepših služb, ki si jih lahko imel, gledano z finančnega vidika, pa ne, da bi dobro zaslužil, ampak kot Štefan Cvajk lepo napiše, točno si vedel, na kateri dan boš napredoval in točno si vedel, na kateri dan boš šel v penzijo. Torej en sistem popolne varnosti, Cvajk temu pravi zlata doba varnosti. Druga zadeva, po ženi je priženil eno precejšno posestvo v okolici Krškega. In tretja zadeva, Smlednik je bil grozljivo zadolžen, njegov mlajši brat, ki ga bomo še potem videli, pa je zadevo lažje saniral. Zakaj? O tem minutko kasneje. Povejmo še, da je imel Franc edini izmed svojih bratov in sester otroke. In sicer sta tukaj le večji je Heinz in manjši je moj ded Franc. Heinz je bil kasneje župan Krškega. Moj ded pa je bil gozdarski inženir in je bil upravnik škofijskih gozdov v Bohinju. Mlajši brat mojega pradeda, Heinči, ljubkovalno Heinrich drugače, se je poročil z Gerto Kozler iz te znane trgovske družine, lastnika Uniona, družina iz Ortneka. In ona je v bistvu svojim denarjem, oziroma z njenim denarjem, sta potem sanirala to smleško gospostvo in ga ne samo sanirala, ampak v bistvu je sploh v 30-ih letih, torej že v času gospodarske krize, ko so druge stvari propadele, gospodstvo je izredno cvetelo. Takrat so kupili kombajn, traktor, avtomobil, postavili ogromen silos. Torej v bistvu je to gospodstvo posebej zelo dobro laufalo. Je pa res, da v tem času, tukaj še nekaj fotografij, tukaj Gerta z enim od psov, se je pa zgodila še ena zadeva, ki je prejšnje generacije niso poznale, namreč nazaj v Smlednik so se, razen mojega pradeda, vrnili vsi ostali brati in sestre. Zakaj? Tako brata Pius kot Gottfried sta bila oficirja Avstro-Ogrska in po propadu monarhije ima je Jugoslavija namenila tako nizko penzijo, da sama nista več mogla, da se pač ni išlo. Gottfried je celo še med prvo svetovno vojno kupil grad Šinkovturen, danes ne stoji več, so ga med vojno požgali, blizu Skaručne, ampak stvar se pač ni išla in zato sta se oba vrnila v Smlednik, poleg tudi njihove sestre Marije Mici. In v bistvu to pa je pripeljalo do ene nove situacije, tudi do določenih konfliktov, kajti bili so te brati, so si bili značajsko precej različni in tako. Pa še potem z Gerto, ki je bila zelo trmasta, so pač tukaj določeni konflikti se dogajali. Tukaj še nekaj fotografij že iz vojnega časa, no med drugo svetovno vojno pa se začne tisti bolj žalostni del naše družinske zgodbe. In sicer že mogoče uvodoma povemo to usoda podobna kot pri marsikateri drugi familiji. Različni pogledi na zadevo, večinoma neutralni. Heinči kot gospodar ostaja strogo neutralen, moja babica se je še spominjala, kako je dosti krat se zgražal, kako je lahko nekdo tako neumen, da vendar Hitlerja posluša. Ampak ostal je neutralen, vendar pa so ga nemške oblasti leta 1942, ko so odstavile tedanjega župana Jakoba Burgerja, postavile za župana v Smledniku. Heinz je sicer skušal rešiti, kar se je rešiti dalo, posredoval je za domačine. Še po drugi svetovni vojni so navajali, da je njegova zasluga, da sta samo dva človeka bila izseljena iz Smlednika, župnik in učitelj. Potem, ko so hoteli Nemci iz župnijske cerkve odpeljati dragocene slike, se je zlagal, da so slike njegova last in da so v cerkvi samo na posodo in so tako slike še danes v cerkvi. Vendar
pač časi so bili nori in kaj se je zgodilo. V avgusta 41 je bila, so imeli osmletniku na obisku družinske prijatelje, odvetnike Grossmana iz Ljubljane, njihov otrok je zbolel in so ga z avtomobilom pod nujno peljali v Ljubljano. Med Smletnikom in Perničami je bila zaseda partizanov. Po uradni verziji so čakali na avto Gauleiterja Kučere in se je pač enemu sprožila puška in so začeli streljati. Pustimo uradno verzijo, neuradno verzijo, ker tukaj verjetno nikoli ne bomo vedeli, kaj je bilo res. Začeli so streljati v avto in so smrtno ranili Gerto. Ona je kljub zdravniški pomoči še isti dan umrla. In takrat je v bistvu se zahajenčijo prvič sesu svet. Ostal je brez žene, ki je v bistvu zelo bila tista gospodarica, ki je vodila zadevo. Nista imela otrok, ugotovil je, da otrok pač ne bo. In zato se je predvsem na prigovarjanje obeh bratov, Gotfrida in Piusa, mimo grede teda pa sta bila politično na popolnoma različnih bregovih, Pius je sodeloval s partizani, medtem ko je Gottfried bil dokaj navdušen nad nemško okupacijo, ne zaradi kakih nacističnih idej, ampak zaradi tistega razočaranja nad prvo Jugoslavijo. Sta ga pač brata Stahajnča pregovorila, da je na sodišču posinovil mojega deda in njegovega starejšega brata. In tako je tisto, čemor se je odpovedal moj praded, spet prišlo na naš del družine. To se je zgodilo leta 43 in tedaj so planirali, da bojo to zadevo proslavili z velikim slavjem za Silvestrovo leta 43, pa se je zgodil drug tragičen dogodek. Gottfried je šel v Kranj po nekih upravkih, nek spisek je moral odnesti na en upravni organ. Žal pa se je zravno sedel še moj ded, ki je pa nameraval iti v Bohinj neke delavce izplačati. On je najprej nameraval iti z avtom do Medvod in potem tam na vlak. Še mojemu očetu je menda obljubil, da ga bo pelal z avtom in se je babica še zelo jezila, kaj si otroku obljubljal, zdaj pa tega ne boš izpolnil. Pelala sta se z vozom in med Smlednikom in Trbojami padla v zasedo. Vosovci so čakali na Gottfrieda in so ga tudi nemudoma ustrelili. Z mojega deda pa niso pravzaprav vedeli, kaj ne z njim, ker je moj ded v Bohinju podpiral partizane, ampak so se na koncu odločili, da je boljše, da ga ustrelijo, da ne bi on kaj povedal, kdo je bil. In so v bistvu še njega. In po tem dogodku je pa v bistvu šla stvar zelo strmo navzdol. Leta 1945 so tiste lazarinje, ki so še živeli v Smledniku, vrgli ven iz dvorca, prepeljali v Ljubljano. In tam je Hajnči naredil usodno napako, namreč po nasvetu sorodnikov Kozlarjev so mu rekli, pejt k Kidriču, ker so ga poznali od predvojne, bo Kidrič zrihtal. Pejt se pretožiti k Kidriču, on je šel k Kidriču, je stopil v pisarno in po pripovedovanju je tam zagledal svoje tepihe in kos pohištva. Moj počel film, je par krepkih povedal, so ga zaprali. Po imu priredili monteran proces, kjer so ga skladno z duhom časa seveda obtožvali sodelovanje z okupatorjem, ampak proces je bil že leta 45 zaustavljen zaradi pomankanja dokazov. Torej, njemu niso mogli dokazati prav nič, kaj ga je rešilo, prišli so domačini iz Smlednika in pričali za njega. Ampak to bogemu revežu kaj dosti ni pomagalo, ker so ga, kljub temu, on ni nikoli zvedel, da je bil proces zaustavljen, držali še nekaj mesecev v zaporu, potem pa deportirali v Avstrijo, kjer je živel pri nekih čudaških daljnih sorodnicah, popolnoma brez vsega in popolnoma v bistvu strd, zlomljen. Predvsem pa ga je grozno skrbelo, kaj je za njegove sorodnike, ki so ostali v Jugoslaviji, ker pač stikov ni bilo. On ni vedel in to ga je pri lazarinih pa je zelo močna, še danes ta povezava med različnimi člani in to je njega grozno žrlo, kaj se dogaja z njegovimi. Tudi drugim se nekaj dosti boljše godilo. Imamo še kakšno fotografijo. Ja, tukaj je še nekaj fotografij. Tale spodna je ena od zadnjih še pred koncem druge vojne posneta. V Smlednik se je lahko vrnil Pius, ki je sodeloval s partizani, ki pa je bil hud invalid. Zato je lahko z njim prišla tudi sestra Marija, ki je za njega skrbela. Pius je potem leta 47 umrl. Marija pa je ostala brez vsega in so jo selili od ene kmetije do druge kmetije, dokler se ni po nekaj letih eden kmet le zavzel za njo in jo vzel na stanovanje, kjer je potem živela dolga leta, dočekala je starost 95 let in je do zadnjega leta pred smrtjo pri tem kmetu živela, potem pa je moji babici uspelo doseči, da so jo dali v dom. In je v bistvu po eni strani, kaj jo je reševalo, ne, se je hecno, ampak reševalo jo je, da je bila grozljivo verna.
ker svet se je popolnoma spremenil, bila je stara, bolana, ampak to je na nek način reševalo, da je že v bistvu v enem svojem svetu na koncu živela. Heinz, ki je bil župan Krškega, je prav tako doživel monteran proces, prav tako je bil oproščen, prav tako je bil izgnan. V Avstrijo, z mamo, z ženo, z otrokoma. Moja babica, ki je takrat tudi bila v Krškem, ko je bilo konec vojne, pa je lahko ostala tukaj, ker je bila učiteljica. In vse splošnem pomankanju učiteljev po vojni je njen oče pač posredoval za njo in so ji pač dovolili tukaj ostati, zato je ona tukaj ostala z mojim očetom in mojo teto. Seveda pa to ni bilo neko lepo življenje, da si ne bi kdo predstavljal. Učila je dobesedno v ta zadnji vasi. Dvakrat je skoraj ostala brez službe, ker je kdo kako anonimko napisal in ko se je v začetku 50-ih let preselila v Ljubljano, je ostala še brez stanovanja, ker so jo izigrali in eno leto živela na hodniku lastne hiše. Ampak potem so se pač stvari počasi začele urejati. Tole je ena fotografija iz tistih prvih povojnih let. Tukaj je še ena gospa, takole strogo gleda, to je Gottfriedova žena Antonija, Toni, ki tudi zelo ilustrativno za tiste čase je po vojni živela v Ljubljani in ker je bila brez dohodkov, se je preživljala s črno borzo. Pač, tako je bilo. No, ampak kot sem rekel, potem se s časoma vse postavi na pravo mesto. Moja babica je v bistvu zna človeškimi napori omogočila, da sta se oba otroka izšolala, da sta oba študirala. Za očeta veste, je bil profesor, teta je bila učiteljica v osnovni šoli, razrednega pouka pretežno. Oba sta bila zelo uspešna v svojih poklicih in s časoma pač se je družina zopet postavila na noge in s časoma smo ostali tukaj in da zaključimo malo bolj v pozitivnih tonih tole predavanje, bom rekel samo še tole, poleg vsega ostalega, poleg tega, da smo se postavili na noge, da čeprav nas zmeraj kaj po glavi udari, ne, mogoče se nekateri spomnite, 2007 je bil v Smledniku potaknen požar, zmeraj nekako prilezemo nazaj, je pa ostala pa ena stvar skozi generacije, to pa je ta odnos do prednikov, to zanimanje za družinsko zgodovino, ki je bilo prisotno tudi pri mojem očetu, oziroma predvsem pri njem in na zadnji fotografiji pokažem, na levi strani je moj oče in na desni strani je sorodnik iz Čušprške veje, dr. Wilhelm Lazarini, pediater, ki je bil prav tako navdušen raziskovalec Lazarini, dosti sta skupaj delala, ki lista ta plemiško diplomo, s katero je pa tudi gospod Vernik že začel predavanje. In tako smo sklenili tale krog. Jaz upam, da nisem bil predolg, jaz upam, da je bilo kolikor toliko zanimivo, tako da hvala lepa za pozornost. Najlepša hvala za ta prekrasen predavanje. Zelo zanimiv, izčrpan, tekoč, se vidi, da ste profesor. Ne? In smo zvedeli marske novega. Super. Ne? Jaz mislim, da se počasi razbijajo te stereotipi o plemiških rodbinah, o plemičih. Ne? In da vendar le prihaja neka taka prava resnica med nas Slovence. Se vam zahvaljujemo za skromno pozornostjo. Hvala lepa. Tako malo za spomin. Publikacijo poznam, ampak je še nimam, tako da sem je zelo vesel. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala za povabilo.